Robinja je v bistvu nadaljevanje prve zbirke Trepetlika. Se pravi, pesmi, nekatere stare tudi že 10-15 let, ki pa niso takrat še našli svoje forme. V prvi zbirki so jo našli zdaj, vse nastale do leta 2008. Takrat naj bi Robinja že izšla in bila predstavljena, pa je življenje zasukalo drugače. Vse skozi pa smo se skupaj sukale vsaj tri ženske, ki smo si to želele predstaviti v obliki knjige in v obliki literarnega performansa. In to Katarina Jenšterle, Estela Žutič in jaz. Katarina nam je vmes pobegnila na Irsko. Ji želimo vse dobro pri študiju umetnosti. No, z Estelo so pa morali sami naprej, ker si performansa, knjige brez performansa nisem predstavljala. To se mi zdi en tak način, da prideš do ljudi, da jih svojo besedo ozdramiš, nagovoriš, da beseda ne ostane samo nekaj na papirju. In to do najširšega kroga ljudi. Na teh predstavitvah, ki jih imamo po Kozjanskem in ki bodo tudi širše, srečujem ljudi, ki jih zelo rada vidim in me vežejo na različne načine. To pa je namen. Performans je nastajal, kot sem rekla, že leta 2008, letos poleti pa smo ga potem na starih osnovah z Estelo obnovili. Obe zelo globoko čutiva naši pesmi in smo pesmim dale samo še zraven gib, Estelin ples, glasbo in celostno podobo. Performans pa smo želeli predstaviti tako, da bi bil prepričljiv s celostno podobo, kateri sta pa veliko prispevali tudi sicer slikarka, ki je slikovno opremila knjigo, Greta Hostnik, in pa Katarina Jenšterle, ki je že od vseh korenin zraven. Je tudi pri idejnem konceptu, koreografiji sodelovala prednjo člana Jersko, tudi pri izdelavi in zamisli naših oblačilih je ona izrisala in vse skupaj upam, da je pomagalo, da se je in da se še bo gledalcev dotaknilo. Ni na ključe in bo še naprej tako. Čisto zares je zato, ker se mi pač drevesa zdijo tista, ki nosijo največ simbolike in podobnosti z ljudmi, izmed vseh rastlin, in jih imam zelo rada. Drug namen, malce za hec, malce za res je pa tudi za to, da ko bom enkrat v kakšni zbirki naši književniki, se me bojo otroci laže učili v šoli. Pustimo življenju, da teče naprej, če bo tako kot da sedaj, super. Torej bodo tudi pesmi nastajale, ker so del mene in ker si želim jih dati drugim ljudem, da jih pregrizejo, občutijo, komentirajo. Tako da zagotovo, pesmi nastajajo sproti, malo na obroke in parih letih naslednja zbirka. Pa mogoče spet kak cilj više, pa iz teh izkušenj dosedanjih še kakšna nova odločitev. Naprej.